Če neko stvar delaš, pa si z glavo pri stvari, jo boš naredil 100%. Jaz sem v bistvu na naši kmetiji spoznal tudi svojo ženo. To je sigurno najlepši spomin na kmetijstvo iz mojega vidika. Upam samo, da se bo moje potomstvo odločilo za nadaljevanje tega, no, tako da živimo nekako v tem upanju. Uživanje lokalne hrane je pomembno tudi zaradi tega, ker s tem podpiramo lokalne pridelovalce. Samo trdo in pošteno delo vodi do uspeha.